Pozdravljeni na domačih straneh predmeta diplomski seminar. Naj najprej na začetku povem, o čemu bo danes tekla beseda. Najprej bi rad razložil, kaj je namen diplomskega seminarja, kakšna je njegova vsebina in kako ga bomo izvajali. Ne nazadnje vas bo zanimalo tudi ocenjevanje pri tem predmetu in kateri so najpomembnejši roki. Na koncu pa še nekaj besed o orodju LaTeX, to je orodju za oblikovanje besedil, ki ga bomo uporabljali pri tem predmetu. Kakšen je torej namen diplomskega seminarja? Želimo vas pripraviti na izdelavo in pisanje diplomske naloge, zato, da bi se lahko mentori osredotočili predvsem na vsebinske vidike vaših diplomskih nalog. Želimo si, da bi usvojili vse postopke in orodje za uspešno delo na vaši diplomi in v okviru tega predmeta oziroma v času tega semestra naj bi tudi izbrali temo svoje diplomske naloge in svojega mentorja. To pomeni, da naj bi že v okviru tega predmeta začeli z delom na svoji diplomski nalogi. Kot velja za številna praktična znanja, tudi za izdelavo diplomskega dela velja, da se je dela najbolje kar takoj lotiti in se sproti učiti vsega, kar še ne obvladamo. Kakšna je groba vsebina tega predmeta? Deli se na 4 sklope, napisanje, izbiro teme, same ga dela na diplomski nalogi in pa predstavitvi rezultatov. Pri pisanju se bomo osredotočili predvsem na orodje, uporabo orodja LaTeX in navajanju literature oziroma citiranju. Pri izbiri teme je pomembno, da se seznanite z različnimi vrstami akademskih publikacij in da jih znate poiskati. To se danes seveda dela predvsem na internetu. Kar se tiče samega dela, je zelo pomembno, da se zavedate osnovnih pravil neke osebne produktivnosti in da poznate tudi osnovne raziskovalne metode v računalništvu in informatiki. Kar se tiče predstavitve rezultatov, je pa pomembno predvsem to, da boste morali svojo diplomsko delo ustno zagovarjati pred komisijo in spoznali bomo nekaj orodij za pripravo govornih prezentacij in podali nekaj navodil, kako se pripraviti za tako prezentacijo. Kako se bo izvajal diplomski seminar? Diplomski seminar se bo izvajal na daljavo preko interneta in s pomočjo spletne učilnice. Zdaj za vsak teden, vsaka tedenska tema bo najprej predstavljena s kratkim videoposnetkom, nato pa še bolj podrobno s prosojnicami. Na spletni učilnici bodo tudi povezave, linki na druga gradiva, na druge prezentacije, ki si jih morate tudi ogledati oziroma jih preučiti. Na koncu vsake teme boste dobili kratko tedensko nalogo in to nalogo je potrebno oddati preko spletne učilnice. Do konca tedna, tipično do nedelje zvečer. Za vprašanje in pomoč bosta preko spletne učilnice na voljo 2 asistenta in oba asistenta bosta imela tudi govorilne ure v svojem kabinetu. Kako se bo ocenjevalo vaše delo pri diplomskem seminarju? Pogoji za uspešno opravljen diplomski seminar so to, da boste oddali vse domače naloge
in da bodo vse domače naloge tudi pozitivno ocenjene. Vsaj 6 od skupno 12 nalog mora biti oddanih pravočasno, se pravi do nedelje zvečer. Negativno ocenjene naloge morajo študenti popraviti in dopolniti do konca tekočega semestra. Pri vseh popravkih in ponovnih oddajah pa morate upoštevati pripombe in nasvete asistentov, ki bodo naloge ocenjevali. Za uspešno opravljen diplomski seminar boste prejeli 100 točk in teh 100 točk je potem pogoj za oddajo diplomskega dela na sistemu Studis. Samo oceno diplomskega dela pa bo seveda določila komisija ob zagovoru vašega diplomskega dela. Kateri so pomembni roki? Študijski koledar predvideva, da morate prijaviti izbrano temo in mentorja v študijskem informacijskem sistemu do 15. aprila. Mentor, vaš izbrani mentor, pa mora nato v tem sistemu vašo izbiro tudi potrditi. Pri samem diplomskem seminarju je pomembno, da vse manjkajoče domače naloge oddate najkasneje do 30. junija, saj brez oddanih in ocenjenih domačih nalog ne boste mogli oddati diplomske naloge na študijskem informativnem sistemu. Diplomska tema, ki jo dvignete do 15. aprila, ostane veljavna 10 mesecev, po tem roku pa morate ponovno dvigniti diplomsko temo. Če se odločite, da boste koristili dodatno leto, potem vam bo študentski status veljal do 30. septembra tega dodatnega leta, ne glede na to, kdaj boste zagovarjali diplomsko delo. Se pravi, diplomsko delo lahko zagovarjate že meseca oktobra ali novembra, vaš status, vaš študentski status boste imeli do konca septembra naslednje leto. No, še nekaj besed o vaši domači nalogi za ta teden. Kot sem že oznanil, bo osnovno orodje za pisanje akademskih besedil in tudi vaše diplome odprto kodno okolje LaTeX. Splošne informacije o tem okolju je na voljo na tej povezavi. Na svoj računalnik pa namestite LaTeXovo okolje za vašo vrsto računalnika, se pravi, obstajajo različne implementacije LaTeXa za različne platforme. Danes je pa zelo aktualna tudi spletna verzija Overleaf, ki omogoča tudi enostavno sodelovanje večjih avtorjev pri istem besedilu. Hvala lepa.